Kulturna panorama. Literarni festival Vilenica, Salzburške slavnostne igre, spodbujanje bralne pismenosti med otroki ter likovni razstavi v Murski Soboti, Ekurna predstavlja štiri generacije, Zmago Lenardič, Ksenija Čerčes, Taš Kleindienst, Kašpar Cepuder in v Velenju, Stupica od dedka do vnukinje. To so teme današnje oddaje, ki jo, kot vedno, pripravljamo v uredništvu za kulturo programa ARS. Z glasbo je opremlja Tina Ogrin, za mešalno mizo je danes Klara Otorepec, pred mikrofonom pa Staša Grahek. Devetintrideseti literarni festival Vilenica se končuje. Čakamo le še na podelitev nagrade Vilenica hrvaško-bosanskemu pisatelju Miljenku Jergoviću. Poudarke festivala, namenjenega tudi razmisleku o umetni inteligenci, sta pripravila Vlado Motnikar in Matej Venjer. Slišali bomo odlomka iz pogovora z nagrajencem in z enim izmed gostujočih pisateljev Paolom Rumicem. Celotna pogovora bosta v naslednjih tednih objavljena v Razgledih in razmislekih, ne bomo pa pozabili niti na letos izpostavljene češke pisateljice in pisatelje. Letošnjega nagrajenca Vilenice, leta 1966 v Sarajevo rojenega pisatelja, pesnika, esejista, kolumnista in še kaj Miljenka Jergoviča, v slovenščini poznamo po številnih prevodih. Zaslovel pa je že s proznim prvencem Sarajevski Marlboro. Je neutruden portretist malih ljudi, kronist življenja v Sarajevu in v njegovi širši okolici. Za svoje delo je prejel že lepo število literarnih nagrad, domačih in mednarodnih, in zadnja je zdaj vileniška. Ne bih htio da to zvuči prigodno ni ceremonijalno, ali Vilenica je najvažnija nagrada našega južnoslavenskog svijeta. Ne bi rada bi zvenelo priložnostno ali ceremonijalno, pa vendar, Vilenica je najpomembnejša nagrada našega južnoslovanskega sveta, vsaj zame. Spominjam se prve Vilenice in nagrade Fulviju Tomici. Spominjam se vsega govorjenja o Vilenici, ki je imela v sebi nekaj disidentskega, nekaj antikomunističnega, kot se je reklo v tistem času. Čeprav pojem antikomunistično danes pomeni nekaj povsem drugega. Zvenela je kot ena izmed tistih nevarnih slovenskih političnih ekscentričnosti in odstopanje s prave smeri. Poleg tega je bila prva Vilenica intenzivno navezana na veličastni esej Milana Kundere o srednji Evropi. Tako se je zame začela zgodovina Vilenice in na to so naslednjih 38 let nagrado Vilenice dobivali nekateri najpomembnejši pisatelji mojega bralskega izkustva. Ko danes gledam seznam nagrajencev, mi to iz moje male perspektive deluje bolj impresivno kot seznam Nobelovih nagrajencev iz istega obdobja. Preprosto zato, ker so to dobitniki iz našega sveta, dobitniki, ki se nanašajo na naše zgodbe. Vilenico so prejeli največji pisatelji nam bližnje, književne in kulturne izkušnje. Dejstvo, da sem 39. oziroma 40. dobitnik Vilenice, saj sta jo nekoč hkrati dobila Ilma Rakuša oziroma Rakuza in Karel Markus Gauss, je zame enako pravemu čudežu. Edino, kar me pri tej nagradi malo žalosti, seveda ne mislim resno, ampak autoironično, je to, da je to prvi dobitnik Vilenice, ki mi kot bralcu ne bo toliko pomenil kot drugi nagrajenci. In koji meni kao čitatelju ne može imati ono značenje kakvo imaju drugi pisci koji su tu nagradu dobili. Veliko pišete, prozo glavnom zdaj. Ampak tudi kolumne, stalno se uživate odzivate na družbene, aktualne zadeve. Letošnja Vilenica napoveduje krasni novi svet ob vseh tehnoloških spremembah, podnebnih spremembah, družbenih spremembah. Tudi vi ste imeli nekaj na to temo. Ovogodišnja Vilenica, ona se ponajviše u toj svojoj temi doticala fenomena umjetne inteligencije.
Letošnja Vilenica se je pri tej temi največ ukvarjala z umetno inteligenco. To je zame zelo zanimiv fenomen. Po drugi strani pa je govorjenje o umetni inteligenci, ne bom rekel iritantno, ampak nekaj, kar me vendarle vznemirja. Mislim, da je umetna inteligenca orodje kot vsako drugo. Pri vsakem orodju obstaja možnost, da ga ne znamo uporabljati. Pri orodju 20. stoletja, torej v dobi splošne rabe električne energije, je problem tudi v tem, da je človek pogosto inferioren v primerjavi s svojim orodjem. Kupite na primer nov štedilnik ali hladilnik in ga ne znate vključiti. To je težava, saj je videti, da je ta hladilnik pametnejši od vas, da računalnikov ali prenosnih telefonov sploh ne omenjam. Ta problem, da postajamo neumnejši od svojega orodja, je s tem, kar danes imenujemo umetna inteligenca, vse bolj dramatičen. Če tega orodja ne bomo znali uporabljati, bodo posledice hujše, kot če ne znamo uporabljati kladiva ali motorne žage. S kladivom se lahko udarimo po prstih, z motorko si jih mogoče odrežemo, vendar bomo nekako preživeli. Če pa ne bomo znali uporabljati umetne inteligence, postane vprašljiva naša človeška oziroma antropološka substanca. Kot ljudje lahko postanemo nesmiselni in nepotrebni. Lahko samo upam, da do tega ne bo prišlo in da bo človeštvo obvladalo umetno inteligenco z enakim zavedanjem kot orožje za množično uničevanje, jedrsko bombo. Upam torej, da bo prevladala zavest, da nas naše novo orodje lahko ali uniči ali pa po drugi strani osreči z odpiranjem novih možnosti pri ustvarjanju. Iz umetniškega in celo iz književnega zornega kota bi bila umetna inteligenca lahko tudi zelo koristna. Iz umetniške perspektive, pa čak i iz književne perspektive, umetna inteligencija bi mogla biti strašno korisna. Slovenski avtor v središču Vilenice je Dušan Šarotar, pisatelj, pesnik, fotograf, ki v svojih delih s pretanjenim občutkom prisluškuje duši človeka, časa ali pokrajine. Med gosti festivala pa je tudi italijanski pisatelj, novinar in potopisec Paolo Rumic. Slovenci ga dobro poznamo, saj je Matej Venier že leta 2016 prevedel njegov roman Kot konji, ki spijo stoje, pred tremi leti pa še Kutino iz Carigrada. Na vprašanje, kako na njegovo ustvarjanje vpliva stik s pokrajino, zemljo, je Rumic, velik popotnik in avtor številnih literarnih potopisov, Mateju Vanjerju odgovoril. Le idee, i pensieri, i versi soprattutto, le parole giuste per raccontare ciò che vogliamo dire. Ideje, misli, verzi, predvsem prave besede za tisto, kar hočem povedati, se mi porodijo med hojo. Hoja ima namreč ritem, je stik s telesnostjo. Ne morem se zadovoljiti z vednostjo o stvarih, ki jo dobim sede. Iti moram, hoditi, se potiti, se truditi. Lahko rečem, da ni pisanja brez telesnega napora. Obstaja zelo lepa zgodba, ki izvira iz kraja na slovenskem Krasu blizu meje, dva koraka od Kobilarne v Lipici, v katerem sem se pred nekaj leti naselil, da bi bil bližje zemlji. Moral sem razbijati kamne, si postaviti drvarnico, kuhati, semeniti z ljudmi v okolici. Nisem imel volje do pisanja, sedeči način življenja me je uničeval. In ob podeželskem delu sem spet našel besede. Novo zaupanje v lastne besede mi je dala stara kmetica iz te vasi, ki mi je nekega dne ob poslušanju mojih zgodb izrekla bistveni stavek, ki sem ga potem ponavljal v Franciji, v Nemčiji, Španiji, Belgiji, Avstriji, povsod, kjer sem pripovedoval svoje evropske zgodbe. Ta ženska mi je rekla, gospod Pavlo, vsi imamo svojo nalogo v življenju. Moja naloga je gojiti krompir, vaša je, da gojite besede. Dobil sem mravljince. Kajti tega mi ni rekel neki intelektualec, temveč nekdo, ki mi je govoril, da imajo moje besede enako hranilno vrednost kot krompir. Jaz pa tega nisem verjel, čutil sem, da so moje besede nekoristne, saj niso spreminjale zverinskosti življenja, dogajanja v svetu. A ta stara kmetica mi je ob poslušanju mojih zgodb rekla, ne, še naprej moraš gojiti besede. To je zgodba o človeku, ki se je odpovedal besedam, da bi iskal zemljo. In ko je našel zemljo, je vnovič odkril besede. Questa è la storia di un uomo,
che si allontanava dalla parola per cercare la terra e quando ha trovato la terra ha riscoperto le parole. Sodobna češka literatura je letos v ospredju festivala Vilenica, ob tem je šla antologija. Naslov pa prepuščam kar van, Lenka Kuhar Danhalova, češka sourednica antologije. Oba Lenki jen ste le doležali. Antologija se imenuje Minovce presnje. To v prevodu bi bilo to? Zgrešiti natančno. Kaj prinaša? Vemo, da je sodobna literatura, nekaj prevodov iz češke književnosti imamo, ampak sodobnost se premika, ne? Ni več čas isto sodobno. Tako je, tako je. Antologija obsega 21 avtorjev in avtoric, prozaikov, tako pesnikov in pesnic. In hotela sva predstaviti z Alenko Jensterle Doležal vse to, kar je v češki literaturi zanimivo. Ob enem sva hoteli pokazati to, kar je res cenjeno in mogoče to tudi slovenski bralci poznajo. Ob drugem pa sva hotela predstaviti tudi to, kar še ni bilo prevedeno, oziroma avtorjev, avtoric, ki niso znani v slovenščini, v slovenskem jeziku, pa mislim, da je nujno, da bi bili kar težka naloga, ker tako kot jaz, tako Alenka imava drug pogled, vsaka, za vsako je pomembno nekaj drugega, nisva bili in sva se morali dogovoriti. Torej je pa hljača širša. Katero obdobje to prinaša? Kaj je sodobno v tej antologiji? Naloga je bila, da gre za sodobno uveljavljeno literaturo. To pomeni, da je veliko avtorjev, ki pišejo zelo zanimivo, ampak imajo na primer prvo zbirko in tako jih ne moremo šteti kot uveljavljenih. Tako sva jih z Alenko izpustili. Sega to od leta 2000 naprej, mogoče že od 90. leta? Lahko povemo od leta 2000 naprej. Povejmo še, da je Kristal Viljenice za pesmi objavljene v zborniku dobil koroško-slovenski pesnik Dominik Srijenc. Prejšnjo soboto so se končale 104. Salzburške slavnostne igre, eden najstarejših festivalov na svetu, takoj za Bayreuthom in Verono. Dogodki v Mozartovo rojstno mesto privabljajo številne navdušence nad vsemi zvrstmi umetnosti, predvsem zaradi programa, ki je kakovostno in skrbno izbran, poustvarjalci pa so vrhunski. Program poleg vseh zvrsti klasične glasbe nudi tudi gledališke predstave, dokumentarne razstave, program za mlade, predavanja in okrogle mize. Več pa v reportaži Dejana Juraviča. Koncertni del programa, poleg rednih gostov dunajskih filharmonikov, oblikujajo še cikl imenovan Uvertur Spirituel, Mozartove matineje in sklop namenjen gostujočim orkestrom. Letos je bil tu še niz koncertov posvečen skladatelju Arnoldu Schönbergu ob 150-letnici rojstva. Program salzburških slavnostnih iger oblikujejo tudi komorni koncerti, večeri samospevov in solistični recitali, na katerih nastopajo kakopak največje zvezde klasične glasbe. Z novo postavitvijo Slehernika Huga von Hofmannstala, ki so ga od leta 1920 uprizorili že več kot 700-krat, se je, tako kot vsako leto, začel festival.
Marina Davidova, novi vodja gledališkega programa, je za letošnjo festivalsko izdajo izbrala predstave, ki so se osredotočale na odnos do transcendence, zgodovine, velikih katastrof 20. stoletja, pa tudi do telesa in uma. Operno podobo festivala pa je oblikovalo 11 naslovov. V 44 dneh, toliko je namreč trajal letošnji festival, so obiskovalcem ponudili 172 dogodkov na 15 različnih prizoriščih. Vsega skupaj je bilo 34 opernih in 46 gledaliških predstav, 4 koncertne uprizoritve oper ter 85 koncertov in 33 otroških predstav. Salzburške slavnostne igre imajo najobsežnejši program izmed vseh festivalov, na to so zelo ponosni in vse mesto živi za festival. Odrsko-glasbena dela Mičeslava Weinberga so se tako rekoč šele pred kratkim prvič pojavila na repertoarju gledališč. Glasba tega prej neznanega sovjetskega skladatelja je bila za Evropo pravo razodetje, avtorja pa so kmalu razglasili za tretjega največjega skladatelja po Šostakoviču in Prokofjevu. Weinberg je napisal 7 oper, Idiot je njegova zadnja, za Salzburg ga je režiral Krzysztof Warlikowski, ki je mojstersko izkoristil navidezno neskončen oder v nekdanji jahalni šoli. Spremljali smo poglobljeni notranji svet likov, ki ga je uokvirjala stroga, minimalistična in zelo funkcionalna scenografija Malgožate Ščenšnjak. Tudi igra, svetlobe in sence je bila pri tem še posebno učinkovita, saj je poudarjala čustveno izolacijo likov ter občutke usode, ljubezni in manipulacije, ki prežemajo delo. Dobro pripravljeni pevci, po večini slovanskega govornega območja, so bili prav tako zaslužni za tekočo in dikcijsko razumljivo izvedbo. Na odru dvorane nekdanje jahalne šole po večini uprizarjajo operne naslove iz prejšnjega in našega stoletja. 12. avgusta so premierno, prvič v sklopu Salzburških slavnostnih iger, uprizorili še opero Srečelovec Sergeja Prokofjeva. Režiser Peter Sellers je zgodbo iz izmišljenega nemškega mesta Ruletenburg premaknil v naš čas. Liki so nosili sodobna oblačila, pisali elektronska sporočila in tipkali na mobilne telefone, kraj dogajanja pa je bil postavljen v stilizirano igralnico. Scenograf George Cipin si je zamislil mize za ruleto različnih velikosti, ki so se ves čas trajanja predstave dvigale in spuščale kot velikanske utripajoče svetilke ali vesoljske ladje. Uprizoritev je bila le dekorativna in zato dolgočasna, tudi zaradi režiserjevih zamisli, ki so ostajale nedorečene. Na srečo je vsaj glasbeni del rešil predstavo. Glasbena spremljava orkestra Dunajske filharmonije, ki ga je vodil Timur Zangijev, je bila izjemno pregledna, natančna in razgibana. Asmik Grigorjan, ki je že nekaj časa festivalska zvezda, ne glede na to, katero vlogo poje, in so jo določili za naslednico Anene Trepko, je upodobila samozavestno Paulino. Sean Penniker kot Aleksej je bil soliden, babulenka Violete Urmana pa impresivna, tako vokalno kot igralsko. Объясняться.
V torek, 13. avgusta, so na odru velike festivalne dvorane uprizorili Hoffmanove pripovedke Žaka Offenbacha. Spremljali smo, tako kot lani, pri Verdijevem Falstafu združitev sedme umetnosti in opere. Za režiserko Marijam Kleman je Hoffman neuspešen filmski ustvarjalec, ki se kot brezdomec z nakupovalnim vozičkom potika po filmskem studiu, nato scenarist v prvem dejanju in celo režiser v drugem. Na koncu propade, ker ga je njegova ljubljena, igralka Stella, prevarala s filmskim producentom. Benjamin Bernheim je zadovoljil Hoffman in njegova dikcija je popolna. Toda večer je pripadal Catherine Lueck, ki je pela vse štiri ženske vloge. Clic-clac, voilà, voilà, clac-clac. Clic-clac, clic-clac, clic-clac. Voilà, voilà, clac-clac. Kot smo dejali v uvodu, orkester Dunajske filharmonije že tradicionalno gostuje na Salzburškem festivalu in ima svojo lastno serijo rezidenčnih koncertov v okviru festivalskega simfoničnega programa. Letos je nastopil 10-krat, po 2-krat z dirigenti Herbertom Blumstedtom, Andrisom Nelsonsom in Gustavom Dudamelom, 3-krat z Ricardo Mutijem in 1-krat z Janikom Nezejem Segenom. Na nedeljski matineji 25. avgusta je orkester vodil energični venezuelski dirigent Gustavo Dudamel, na sporedu pa sta bili deli Richarda Straussa, 4 poslednje pesmi in Alpska simfonija. Dikcija Asmik Grigorjan ni bila razumljiva, na drugi strani pa je bila izvedba Alpske simfonije naravnost čudovita, impresivna in celo strašljiva. Dudamel dirigira na pamet in ohranja jasno strukturiran orkestrski zvok. Orkester je zvenel bleščeče tudi med grmenjem in idilo kravjih zvoncev ter ohranja plemenit zvok v godalih in rogovih. Ob koncu je bilo navdušeno tudi festivalsko občinstvo, ki je orkester in dirigenta nagradilo stoječimi ovacijami. Že nekaj let mednarodna raziskava PISA beleži padec bralne pismenosti pri slovenskih 15-letnikih. Vsak projekt, ki si prizadeva za izboljšanje te veščine, je zato več kot dobrodošel. V nedeljo se začenja nacionalni mesec skupnega branja, ki velja za največjo manifestacijo spodbujanja branja in bralne kulture pri nas. Med ambicioznejšimi projekti je tudi naša mala knjižnica, ki se je začel z novim šolskim letom. Lani je v njem sodelovalo 34.000 otrok iz slovenskih osnovnih šol in vrtcev. Letos bo potekal tudi na Hrvaškem, v Italiji, Estoniji, Severni Makedoniji, v Grčiji in na Poljskem. Izvaja ga kulturno-umetniško društvo Sodobnost. Več o njem pa v prispevku Aleksandra Čopca. Težko bi rekli, da si v Sloveniji ne prizadevamo za dvig bralne pismenosti, da smo aktivni in ustvarjamo kakovostna dela za otroke in mladostnike, so ne nazadnje prepoznali tudi v Bologni, kjer je bila Slovenija častna gostja na mednarodnem sejmu otroške in mladinske književnosti. Pa vendar bralna pismenost slovenskih 15-letnikov še naprej pada. Doktorica Klaudija Šterman in Ivančič, raziskovalka na Pedagoškem inštitutu.
Ja, torej, rezultati raziskave PISA 2022, to so zadnji rezultati, kažejo, da so naši 15-letniki res dosegli podpoprečne ravni bralne pismenosti, če se primerjamo s povprečjem OECD. Ne? Zdaj, zakaj je temu tako? No, ob tem moram še poudariti, da recimo med leti 2012 in 2018 so naši 15-letniki kljub samo dosegali nadpoprečne ravni bralne pismenosti in da je prišlo do upada sedaj. Ne? Tako da, ja, ni dvoma, da pri nas potekajo številne zelo kakovostne aktivnosti za spodbujanje tega področja. Bi pa morda rekla to, da je situacija tudi taka, da v Sloveniji reagiramo predvsem takrat, mogoče bolj takrat, ko so rezultati slabi, pa zdaj ne govorimo o tem projektu, ki poteka pa že dlje časa, ne? Morda pa nekoliko manjka neke konstantne prisotnosti tega zavedanja in spodbujanja same bralne pismenosti že pri otrocih in potem tudi kasneje pri mladih. In ravno to želijo spodbuditi pri projektu Naša mala knjižnica. Že 17 let se trudijo, da bi nagovorili predšolske otroke, učence do 5. razreda, njihove vzgojitelje in učitelje. Alenka Urh poudarja, da uspevajo pri kratkoročnih ciljih, 15-letniki pa so najtrši oreh. Bi rekla, da nasplošno rezultati, ki jih, o katerih poročajo potem tudi sodelujoči, so na vsak način dobri, predvsem nam poročajo o tem, kako bolj so suvereni otroci pri interpretaciji samih literarnih del in kako z večjim veseljem pristopajo do knjig. In v bistvu ta kratkoročni cilj je za nas tem dosežen. Seveda pa je zahtevneje verjetno razvijati zares dolgoročno motivacijo za branje in ravno to tudi mi poskušamo s projektom. Namreč jaz osebno sem prepričana, da če se otrok v vrtcu nekje na zelo tak pozitiven in motivacijski in vesel način sooči z branjem, če bo v knjigi našel sebe, če mu bodo mentori in mentorice pomagali, da stopi v pravi stik s knjigo, da ustvarja, da poustvarja, skratka, da začuti, da to ni zgolj neko pasivno opravilo, ampak da pravzaprav branje nagovarja zares njega samega, da mu širi obzorja, da mu bogati svet, da bo tudi kasneje, seveda v tistih letih, ravno 15-letniki se mi zdi, to je zares taka nehvaležna starost za branje, ker takrat se veliko tudi nevrologi to zelo dobro vedo, toliko dogaja v najstnikovih možganih, prava poplava informacij in vemo, da tudi veliko tistih otrok, ki morda od te starosti ne berejo, pa bodo potem zagotovo bralski povratniki kasneje, če so začutili tisto pravo iskrico oziroma ljubezen do branja že v otroški dobi. To pa se seveda dogaja preko dobrega bralnega zgleda. Projekt Naša mala knjižnica vsebuje veliko dejavnosti. Vsako leto poleg knjig, ki jih uvrstijo v branje, natisnejo dva ustvarjalnika, delovna zvezka na temo predstavljenih knjig. Projekt šolam omogoča, da stopijo v stik z ustvarjalci, skrbijo za izobraževanje bralnih mentorjev s pomočjo seminarjev in delavnic, podeljujejo nagrado Sončnica na rami, ki postaja mednarodna. Za uspešnico pa so se izkazali bralni vlaki in izmenjava literarnega junaka. V vrtcih je zelo priljubljena izmenjava literarnega junaka. Gre skratka za to, da sodelujoči vrtec izdela lutko junaka, ga pošlje partnerskemu vrtcu, ki mu ga mi dodelimo in potem ta junak lahko obišče vsakega otroka na domu. Z njim potuje tudi zvezek, v katerega otrok nariše, kaj vse sta skupaj doživela in pa seveda knjiga pravljic po izboru knjižničarja ali knjižničarke. S tem pa spodbujamo branje, družinsko branje, ker vemo, da otroci, ki so v domačem krogu obkroženi s knjigami, raje posegajo po knjigah. V šolskem okolju pa bi rekla, da je skoraj najbolj priljubljen natečaj za najdaljši bralni vlakac, gre za eno tako simpatično tekmovanje. Skratka, za vsako prebrano knjigo se bralni lokomotivi priključi en vagonček in ob koncu dejavnosti, tam nekje aprila, se po učilnicah in hodnikih vijejo zares dolge NMK-evske bralne lokomotive. Mi dobivamo dnevno fotografije teh lokomotiv oziroma vlakov in to je v resnici kot ena taka nagrada za vsa naša prizadevanja. Za vsak prebrano knjigo, ki jo otrok prebere bodi si doma ali v šoli ali samostojno branje, lahko lokomotivi doda en bralni vagonček in skratka v lanskem šolskem letu je zmagala lokomotiva z nekaj čez 1000 vagončki.
Pred lani je bila to s 602 vagončkoma, skratka zelo, zelo rastejo te bralne lokomotive, vse daljše so in vse več prostora zasedajo po šolah, tako da potem že vzbujajo radovednost v drugih razredih, ki ne sodelujejo v projektu in seveda se nam potem v naslednjem šolskem letu priključi tudi kakšen nov razred, ki ga je to navdušilo za branje. Tako da samo v tej dejavnosti je bilo v lanskem letu prebranih 20.005 knjig. V projekt Naša mala knjižnica so v letu 2007 vključili 2500 otrok, lani pa je v njem sodelovalo že 34.000 otrok. Njihove uspehe prepoznavajo tudi v državah, kjer se soočajo s podobnimi težavami. Projekt bodo izvedli na Hrvaškem, v Italiji, Estoniji, Severni Makedoniji, v Grčiji in na Poljskem. Katja Kac. Ravno to je razlog, da smo se združili, ker se vsi soočamo točno to z upadom branja, bralne pismenosti in same motivacije za branje. Kar pa nas tudi združuje je to, da vse založbe izdajamo kakovostno literaturo, ki jo učenci redkeje posežejo po njej in v bistvu želimo s temi in ustvarjalniki in dodatnimi aktivnostmi prepričati, da v bistvu tudi kakovostna literatura lahko postane zabavna, je dobra in jo je vredno brati. Tako da, ja, problem je skupen, rešitve so podobne, seveda pa glede na same kulturne in pa kulturne specifike držav. Na mednarodni ravni si želijo vključiti 70.000 otrok, predvidevajo pa, da bodo ta cilj presegli. Taka neka realna številka, ki jo jaz pričakujem, je okrog 100.000 otrok, kar jaz mislim, da je v bistvu za sam projekt res izjemen uspeh, predvsem zato, ker izmed partnerjev nose nam pridružujejo trije popolnoma novi in začetki projekta v različnih državah so precej težki. Projekt Naša mala knjižnica je prejel priznanje mednarodne sekcije za mladinsko književnost IBI, generalni direktorat za izobraževanje in kulturo Evropske komisije pa mu je podelil naziv Zgodba o uspehu. Ta sobota je na ogled razstava z naslovom Galerija Ekurna predstavlja štiri generacije. Zmago Lenardič, Ksenija Črče, Staš Kleindienst, Gašper Capuder. Po besedah kustosa razstave in direktorja Galerije Ekurna Arneta Brejca razstavljajo dela, ki so nastala v zadnjih štirih letih in odražajo trenutno razmišljanje in raziskovanje umetnice in umetnikov štirih generacij. Lidija Kosi. Sodelovanje med Mursko-Soboško in Galerijo Ekurna iz Ljubljane sega že daleč v preteklost, pravi direktor Galerije Murska Sobota Robert Inhof. Galerija Ekurna se je tukaj predstavila prvič že davnega leta 1983, zdaj pa gre za izmenjalno razstavo. Mi pa imamo v Ekurni novembra razstavo izbora del Franca Mesariča iz naše stalne zbirke. Kot rečeno je umetnike in njihova dela za razstavo, ki bo v Murski Soboti na ogled do 9. oktobra, izbral prvi mož Galerije Ekurna, kustos Arne Brejc. Ideja, ki sem jo imel pri tej razstavi, je v osnovi izhajala iz samega prostora. Namreč ta prostor se mi je zdel, da ima štir pozicije in te štir pozicije so mi narekovale, da sem se odločil, da izberem štiri umetnike, ki bi jih rad predstavil. Zakaj pravzaprav sem potem izbral te štiri umetnike?
Prva stvar je, da sem v preteklosti, v bližnji preteklosti, sem z njimi sodeloval in kar jim je skupno je to, da se vsi na nek način odzivajo na vprašanja sodobnosti, problemov sodobnih likovnih vprašanj. In za umetnost je značilno, da se s časom ali pa v času neprestano spreminja in posledično se na nek način pričakuje tudi od umetnika, ustvarjalca, avtorja, da temu na nek način ali sledi oziroma da ima neko samosvojo občutljivost in se odzove. Po eni strani vsebinsko, po drugi strani formalno. In te štiri umetniki se mi zdi, da so v zadnjem tem obdobju, ki sem jih spremljal, naredili pravzaprav ta korak naprej in so se mi zdeli zanimivi in se mi je zdeli mogoče to ena izmed možnosti, da jih predstavim. Druga stvar, po kateri sem razmišljal, je tudi ta, da se mi je zdeli mogoče zanimivo, glede na to, da smo mi galerija, ki ima že 40-letno tradicijo, zastopamo in mlajše generacije in starejše generacije, da bi bilo fino videti nek prerez skupaj naenkrat več različnih generacijskih pogledov in pristopov na sodobno likovno umetnost. In ta zadnja stvar, ki se mi je zdela mogoče tudi zanimiva, je pač tudi to, da smo galerija, ki že od samega začetka nekako skrbi ali pa je naklonjena slikarstvu in zaradi tega sem se tudi odločil, da pač primarno predstavimo slikarska dela. Za dela vsakega umetnika veljajo različne značilnosti, dodaja Brejc in se najprej dotakne po starosti sredinske dvojice. Naprimer, pri Kleindienstu lahko vidite, da ima neke vrste tak mini retrospektivni pregled, se pravi od njegovega prvega dela do pravzaprav njegovega zadnjega dela, tako da se vidi genezo oziroma spremembe, ki se v njegovem delu zgodijo. Pri Kseni Črče vidite ravno tako, kako bi rekel, neko spreminjanje, se pravi na desni pri tej zeleni sliki boste opazili, da je to še iz njega prejšnjega obdobja in potem umetnica išče vedno pač nov, tako kot sem prej omenil, zelo se mi zdi važno za umetnika, da se presprašuje v smislu lastne pozicije v likovni umetnosti in se mi zdi, da se je potem, ko je obiskala prejšnje bienale v Benetkah, se je v njej nekaj spremenili in če bi pogledali pa zdaj njene slike, vidite, da se je materiali so se spremenili, da so se barve spremenile, kar je velika sprememba za vsakega umetnika. Najmlajši med izbranimi avtorji je Gašper Capuder, najstarejši pa Zmago Lenardič. Pri najmlajšem Capudru je pa to čist nova produkcija, čist neka nova smer, ki jo je zdaj pač sam začel pač raziskovati. So pa pač objekti pa slike v nekem takem dialogu ali pa ne dialogu. Se pravi, gre predvsem za, je važna sama postavitev del, in praznine. Pri Zmagu Lenardiču se mi zdi, da je ta umetnost skozi nek, kako bi rekel, ima nek družbeni klic ali pa družben izziv. Noter čutimo, se mi zdi važno, neko žarenje. Žarenje barv po eni strani, po drugi strani se mi zdi pa, da je ta intelektualni moment, se pravi, kje se v družbi nahajamo, pomemben. Se mi zdi, da se je pri njemu to na nek način izkristaliziralo. No? Prav Zmago Lenardič pa je ob odprtju razstave opozoril, da so redke priložnosti za skupne razstave različnih generacij, zato med njihovimi predstavniki skoraj ne pride do komunikacije. In še? Mene pravzaprav bolj zanima to, ne, kakšne so v bistvu te ikonografije, da ne rečem pastoralnih ali pa kar dušebrižniških družbenih produktov, ki jih generira obstoječi družbeni sistem. Ne. Na eni strani imamo ustrežljivo nagovarjanje in spodbujanje velikega jaza, ne, v imenu fleksibilnosti, nomadskosti in spontanosti, ne, kar pa še bi rekel ekonomiji, ne. Se pravi, na drugi strani imamo pa vse večji nadzor. Ne. Ta nadzor ni več veliki drugi, kot poznamo recimo ne vem, iz časov ne vem, socrealizma, ne, ampak je postal birokratski. Ne. Se pravi, vsi se samo cenzuriramo. In edina zadeva, ki nam še preostane, je to, da v neki verjamemo.
vsak v neki verjame, ko greste na volitve, verjamete, da bo zdajšnji kandidat boljši, kot je bil prejšnji, ne? Ampak v resnici v njih ne vemo nič, mi samo verjamemo. Ne? In v resnici ta razstava tukaj, mislim, prikazuje v bistvu ta večja dela, prikazujejo vero v meritokracijo, ne? Se pravi, to je razsvetljenska vera, ne? Kjer ste vi lahko z matematiko zračunali, recimo, ne vem, kjer otrok je bolj nadarjen, ne, in kjer ga je treba postati na šolanje, kakšno višjo enoto, ampak v določenem času se zgodi kaj, ne, vmes se vmeša korupcija, ne, vplivni starši, ne vem kdo, ne, ki v bistvu preskakujejo, bi rekel, ta matematičen izračun. Pol druga stvar je v bistvu religija, kakor vemo, ne, da se pravzaprav za razpelo glih komiša drži skozi zgodovino. Lahko verujete v elite, ne, to je tudi tam ena slika, ali pa v bistvu tehnološki napredek. Ne. Najbrž je teh verjeti še več. Ne. Verjetno ne rabimo vseh zato, da se pač soočimo s tem, pa začnemo pravzaprav razmišljati o tem, kam naš sistem pele, se pravi, čemu smo pripravljeni posvetiti svoje delo, pa čemu smo pripravljeni služiti. In to je vse. So odprli razstavo z naslovom Stupica od dedka do vnukinje. V središču je ustvarjanje Hane Stupica, razstava pa raziskuje ustvarjanje treh generacij umetnikov, dedka Gabriela, babice Marlenke, mame Marije Lucije in njihov vpliv na najmlajšo članico Hano Stupica, eno najvidnejših predstavnic mlade generacije slovenskih ilustratorjev. Prispevek Metke Pirc. Galerija Velenje prinaša izbor del Marije Lucije Stupica, Marlenke Stupica in Gabriela Stupica. In to je prvič, da jih lahko doživimo na enem mestu, ilustratorka Hana Stupica. Ja, je prva razstava na tak način zasnovana, predvsem zato, ker, kakor se spomnim, kar mi se babica povedala, oni niso bili glih srečni, če si jih dajo v isti koš. Ne vem, mislim... Tako mi je takrat rekla, ne, pa ne zato, da bi mogoče, da bi bilo kakšno, kaj pa jaz vem, tekmovanje med njih ali pa nekaj, ampak nekako se niso počutali, kaj pa vem, da bi drugemu skakali v zeli ali pa kaj tazga. Meni se zdi pa fino povezovati, ker ne vem, vsi so vplivali na me in se mi ne zdi to nič spornega. Ne. Jaz sem pač ta zadnji člen, a ne. Dedek je čist neka svoja zgodba, mami pa babi sta pa močno vplivali na me in se mi zdi škoda, da recimo ne bi bile neke primerjave, ker se mi zdi, da se v moji risbi vidi pač njihove vplive. Tako da, meni se zdi, da bo zelo zanimivo, ker je tudi mogoče malo bolj osebna razstava, ne, ni tako študijska, ampak zraven so neki predmeti in neke risbe, ki so... Nikoli prej še niso bile videne. Razstava omogoča raziskovanje medgeneracijskih vplivov in stilov, ki so oblikovali umetniške poti članov družine. Jaz težko vidim razliko oziroma jo vidim z drugačnimi očmi, ker sem rasla z njimi. Ne? Ljudje, meni je zanimivo poslušati ljudi, ki gledajo to iz recimo nekega zunanjega, zunanje strani, ker jaz recimo vidim pri risbi z navadnim svinčnikom, da sem mogoče bliže babici, medtem ko začnem barvo uporabljati, sem pa se mi zdi bliže mami. Ampak to so pač moje opažanja
Ne vem pa, kako je zares, lahko da je tako, lahko da ni. Kar se tiče detka, pa ne vem, ker on je bil pa itak čist nekaj posebenega, tudi mogoče študiozno čist nekaj posebnega, ker to doma imamo skicirke polne, ne vem, stolov, pa mislim, ker to je bilo noro, ne, pač jaz osebno nimam skicirke več, zato ker življenje ne pusti, da imaš čas za to, da se umiriš in bi lahko toliko študiral, ne, ker je treba pač živeti in je svet je postal veliko bolj hiter, ne, in potem oni so pa imeli čas res se posvetiti študiju stola, študiju konja. Ilustracija je v galeriji Velenje v ospredju vsako jesen v času Pikinega festivala. Kustos Matic Veler. V bistvu gre za neko pripoved v družini s poudarkom na Hani. In zato se razstava začne na tak način, da z dedkom in potem v bistvu rojstvom Marije Lucije in kaj je pomenilo Marlenki in Gabrielo prav rojstvo tako čudovite deklice, kot je nekoč se izrazila Marlenka, da je kako je srečna, da se je rodila prav tako čudovita deklica in prav njo sta za veliko inspiracijo upodabljala oba, tako Gabriel kot Marlenka v Sneguljčici, pa kasneje Gabriel v svojih čudovitih slikah, kjer je slika od dekle s črnimi lasmi, to v bistvu inspiracija bila ščerka. Ja, na razstavi bo pa pred nekaj stvari, oziroma predmetov v družinskih likovnih del tudi, ki še nikoli niso bile videne v javnosti. Tudi neki osebni predmeti, s katerimi so Marlenka ter Gabriel in Marija Lucija ustvarjali, tako čopiči, različne palete, barve, katere uporablja še celo Hana danes. Ja, ne, jaz gledam na to kot orodje, s katerim delam. Meni se zdi zabavno, da je kvaliteta čopičev, a ne? Kar so bili kupljeni recimo 30 let nazaj boljša, kakor kvaliteta čopičev zdaj in pač to, da jaz lahko uporabljam čopiče, ki so bili tudi mogoče nekateri rabljeni od njiju, pa so še vedno v redu in da pač se vidi to potem, kako jih lahko dobesedno znucaš, da obstajajo, da res ostanejo samo še ene tri kocine notri, ne? Se mi zdi zelo zabavno, a ne, da ljudje mogoče vidijo, na kak način se to dela in kako v bistvu živijo, ne, z nami, ali prvo z babico, z mamo, potem pa na koncu še z mano. Ne. Pomen ilustracije na razvoj otroka je izjemen, pravi Hana Stupica. Ilustracija je super. Ilustracija je prvi stik otroka z likovno umetnostjo. Vidijo v knjigah, v slikanici, ampak potem, če življenje velikrat zgubimo, dokler vsej, ne, recimo z vlastnimi otroki ne pridemo spet k njej. Ne. In otroci nam pač kažejo, oni so v bistvu najhujši kritiki, če tako gledaš. No. In jaz probam vse, kar rišem, probam z mislijo in na odrasle in na otroke, ravno zaradi tega, ker še vedno si rečem, nisem toliko stara, da bi pozabila, kaj me je privlačilo, ko sem bila otrok. Ne. Jaz bila sicer mogoče malo bolj morbidna, a ne. Zato mi je bila vedno všeč mamina Lenora, že od majhnega. Eno obdobje sem risala princeze pa vampirje, ko sem gledala film Intervju z vampirjem, recimo. ampak se mi zdi, da vsem je pa skupno to, da imajo radi detajle, pa recimo prepoznavne oblike. A ne. Živali nikoli niso napačne pri otrokih. A ne. In kar nekaj znanih podob živali sodobne slovenske ilustracije je na ogled predvsem v zgornjem delu galerije Velenje, ki je v celoti namenjen Haninemu ustvarjanju. To je bila kulturna panorama. Prispevke, ki ste jih slišali, so pripravili Vlado Motnikar, Dejan Jurevič, Aleksander Čobec, Lidija Kosi in Metka Pirc. Glasbo je izbrala Tina Ogrin. Bral je Bernard Stramič, oddajo je posnela Klara Otorepec, uredila in vodila pa Staša Grahek.
Kulturna panorama je dostopna tudi na spletnih straneh Arsa in RTV 365 ter v aplikacijah za podcaste.